Stari, če bi lahko izbiral, kaj bi bil ti v naslednjem življenju? Jelenček, sigurno ne, stari, dosti imam teh rogov, pa še cel kup pomanjkljivosti in težav, pa kopito in to, stari. No, pa kaj bi bil? Konj bi bil, stari. Konj? Ja, lepo v svoji staji, v štali, vsake toliko ti pripeljajo kakšno kobilo, da si vlajšaš dušo, stari, vedno te krmijo s prvovrstnim kvalitetnim senom, ja, ker konj bi bil, stari, pa ti? Osu. Osu? Stari, osu je osem, poslušaj me dobro, napredek in evolucija bosta konja zagotovo uničila. Ja, in osle? Stari, ni se zabad za osle, osli ne bodo izumrli, vedno se najde kakšen. Stari, to sploh ni smešno, stari. Prav zaradi takih oslov je taka kriza. Pa dobro, spet ni tako hudo. Kaj ni hudo, Božiček spet zahteva, da dokapitaliziramo njegovo tovarno igrač. In kdo jo bo dokapitaliziral, palčki in škrati? Okay? Ja, ne vem. Oni so tako butasti, da se niti ne zavedajo, da delajo v sužnjskem delovnem razmerju, stari. Ja, kako, stari, če so pa veseli, vedro razpoloženje in radi delajo. Ja, seveda radi delajo, ko pa jim Božiček prodaja zgodbice, da kako so pomembni, ker otroci verjamejo vanje in da so lahko veseli, da delajo zanga in za dobro voljo otrok, stari. Hkrati pa jih opozarja, da je takih palčkov v vesolju kolikor hočeš in naj niti ne pomislijo na više plačilo, kot je zadovoljstvo otrok. Stari, kaj Božiček nič ne plača njegovih škratov? Ti pravim, stari, da bo cela štala, zdaj ko hoče dokapitalizirati svojo tovarno, stari. Ja, zakaj? Ja, kdo pa misliš, da bo prispeval največji delež? Tristo visečih kot matih seskov, a zato se reče dokapitalizirati. Tako je, stari, tako je. Mi bomo vse pokrili, tip nas drži v šahu. Kaj smo mi krivi, da zmeraj manj ljudi verjame vanga, da ga imajo za komercialno lutko, ki zvablja denar, kaj? Ja, seveda nismo mi krivi. Kaj smo mi krivi, da je začel deliti po ceni kitajske igračke, kaj? Ja, seveda mi nismo krivi. Kaj smo mi krivi, da letimo z njim in nas vsi tesno povezujejo z Božičkom, kaj? Ja, seveda ne. Trek, seveda smo, stari. Zakaj? Ja, zato, ker nimamo jajc, da bi se uprli, stari. Stari, pa jaz nimam niti za kilo sena, kaj šele za dokapitalizacijo njegove tovarne. Boš pa prodal kako stegno za jelenjo salamo, pa bo, stari. Ja, ampak, stari, kako pa bom potem letel? Poslušaj me dobro. Če lahko zdaj letiš brez kril, boš lahko tudi brez enega stegna, stari.